po zabljeno geslo. Najprej pojdite na gumb za prijavo v vaš uporabniški račun. Ikona je v zgornjem desnem kotu. Kliknite na pozabljeno geslo. Napišete svoj e-poštni naslov v polje in klikni nadaljuj. Prejeli ste povezavo za ponastavitev gesla na vaš e-poštni naslov. Kliknite na povezavo. Preusmerjeni boste na spletno stran nazaj. Sedaj dvakrat zaporedoma vpišete željeno geslo in z levim klikom nadaljuj. Čestitam, uredili ste si novo geslo, ki ga lahko uporabite za prijavo s svojim e-poštnim naslovom.